Oh oh, fais mes chi barara. Oh oh, si bibli barara. Oh oh, fais mes chi. Dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Živjo, 4.11. Smo v Mariboru. Ja, ja, Štajerci, prihajamo na Štajersko, je tak? Zdaj že veste, da preden gremo v epizodo, ne, naredimo eno malo kancu, ne, za naše predstave, tak da upam, da se vidimo, ne? Se vidimo. Upam, da Sebastian pride. Tudi jaz in to v onziju. Ali pa Power Dancers. Meni še živi korec spomin. Živjo, jaz sem Gašper in sem vodaj Femiči. Živjo, Gašper, radite, imamo puno šlepo majico. Ja, ne, jaz se tudi to strinjam, poglej, en medvedek, ne, pa en zajček. To mislim, da sem jaz, to pa da si ti. Res? Ja, to je pa Hana Stupica narisala fame merch. Oziroma, kot ti Gašper reče, štupica. Štupica, jake. Ej, lepo, ej, detajle, ful so detajlirani te tiski. Ja. Ti si lovc. Jaz sem jager, medved. Aha, prosti, jager, ker lovc je čisto nekaj drugega. V pumpercah, ne. Uh-huh. Ti si pa, zdaj, če kaj, imaš čaj v roki? Ne, kafe. Kafe? Ja. A ja, točno, ne, ti piješ kafe. Točno, ja. Ampak ja, ej, dobrodošli. A ja, to. ja, dobrodošli, kam moramo povedati. Neč, dejte se lajkaj, dejte prijavce. Ja, na policijo, na če ste fukljeni. Ja, dejte pet na PayPal, pa lahko kupite zdaj merč, imamo novega lepega. Julija ga tudi nosi. Julija ima vedno ta pogled tipičnega človeka v najmo občinstvu. Na kaj do fak sem jaz prišla? Ja, mislim, tako se mi zdi, da ti nekaj naročila za narod in zdaj te gleda, Gašper, mišljaš se narediti. A imaš ta feeling? Pri njej, ja. Pisa ima dolge noge, stari. A ja? Mhm. No, zdaj vidim, kakšen profil žensk si imel v svojem. A pa ga ni seksi, če je sam, ja. Če je ženska, recimo. Pa da ima čez majčko čez skle. Oh, ja, neče narabi, Midgar. A pa v trenerke navadni, včeraj sem videl ena ženska na pumpe, ki je tankala. Je bila... in se je polivala z benzino. Ne, nise, ampak je pa bila neka trenerka navadna je imela, veš, ono, begi, ampak nabite rita malo in je bilo prvo pismo, jaz bi te tanko, ta je tank. Puna mala. Puna mala, breškvica, ej, modeli. Tako, veš, se hoto reči, bi ti pomerančko, pa to, ej, ko me čakam, dela mama, z ula furlan bomo vodila, furlan, bomo vodila ono, kaj že. Ono tisto erotik sejem. Erotični sejem, ki je napovedovala bomo fuke in to, ko me čakam. Dejansko? Uh-huh. Sedaj pa kaj, Roberta? Ja, in... ja, Roberto in Roberta, bota, dejmo, slave pobiramo, kako hitro mu pride. Kdo bo prej klecno? In pol bo še VIP room, ki bo še lahko plače, pa jaz bom itak tam... Kdo bo pa tam? Ljudje, ki bojo plačali, da bojo šampanj kurbo pili, tako da, genialno. To se pa res veselim, stari moj, dva dni traja ta dogodek in pol se še cel dan družim s temi porno zvezdami in je res, to bom pa res uživo. A mi že pa mislim, da si porno igravc. Definitivno ne, zihr ne. Mislim, se ne, ko boš oblečen, ne? I ko bom oblečen, bojo vedeli tudi, da nisem nekaj, če oni modeli se, ko me usidejo, tako je tiče maje pizda. Če imaš, ti zih poznaš nekoga, ki ima velikega tiča, ne? Ja. Več njih. Več njih. Se spomniš, kaj si prvič videl ogromnega tiča? Ja. Jaz tudi. Prav zastrašujoče je, kaj ga kurva vidiš. Spomnim dva frenda, ki bi lahko razbili šank, če bi hodili, če jih do razpizni. Jaz sem bil enkrat stari. Šola v naravi in smo šli s Pedolino i... S Pedrolino. Bil je Pedrolino, dejansko je bil Pedrolino. Sami tipi gor. In jaz ne vem, kaj da fuck je tamo delo zravno, ampak mi smo bili v osnovnoj šolci in potem... Za sidro ste ga meni. Ja, ampak ne, ni to pora. On ni bil v osnovnoj šolci, on je bil star 18 let in je šel zravno, ni bil vzgojitelj. Če je imel sokritem, ni mogu razmišljati, ja. Da bi šel na normalno in končal. In seveda je bila Pedrolino, ne, je. Pisa, to je kar dobra majica. Pedrolino pa sidro zatiča. In je... In on se seveda spomnil, da ima biti... Sam sidro na obeh straneh kurac. Wow,
wow, nekaj, to je pa Pedro Lina, pa enega, ki poganja. Pa nam je zboj so jajca od njega. Pisa, 5 minut je sva zdržala. Linja, Ženova zadar Pedro Lina vedno pride od odzade ja. Pedro Lina okay, oni mi se vedo ideje da gremo na, z Pedro Lina na morje in da gremo da imamo not od plaža ne, in potem se začnemo slačiti in pa se on sleče in smo se začeli gati na svoje grdeje, ker bo tako, a lh, ne, pizda, to, mislim, ohlapnega imaš zdele, pa je res, kada bi, porcijski hobotnica ven dobu pismo rosno, oziroma ligen, nagražen, a ogromen. Zakaj ti govoriš pismo rosno? Da ne preklinjam preveč. Pa en moj kolega je imel tudi ogromen ga, Marko Buna, živio, ne vem, ne uporablja, kak je to vas. Je prišel, on je bil najbolj popularen model v gimnaziji pri bejbah, pa so ga pa leta nazaj srečili, rekel, pisa, zdaj nič ne fukam, nekaj plezam. A pa kaj sve, da je bil, nekaj bi je tako rekel, stari, 23 cm, a to je dost. Tak, zakaj? Pa ne vem, mena mi je rekla, da je to dost, kar imam jaz. 23, čas je 24. A ja, to varira, ali kaj? Ja, očitno od volje, ne. Ampak očitno je to toliko miru, da ve za te variacije, ne. Ja, ja. Ker še enega poznava, skupaj poznava, modeli Sadje Genga, ne. A ja. Ta čelavi ima... Ja, ki se ne samo oblači kot črnica, ampak tudi ima kurec tak, ne. Ja. Ne, si rekel, da ni v redu, ko čas izgreš sam na tu, ne. Si samo zadosten in pole... Je, če bil velikega tiča, ne bi trudati. Nič delo, ne. Sam bil bi na cesti in rekel, lej, vzim si. Jaz bi definitivno bil v porno industriji. Jaz isto, jaz sem mislil celo mladost, da bom. Pol so pa rekli na audiciji nope. Ne, na audiciji so me sklonili. A ja, ne, vi ste mislili, ne, vi ste dokla. Ne, mislili, da je. In še to za fetiš modele, ki ja. Imajo radi ljudi zelenjavo. Oni, ki imajo na mesto zoofilije, da je Gašper jak z Gajka medom. Gašper filija. Ko smatulja. Pa zih si ga to tole tudi do drka, stari, zih je kdo. Ja. Prepričan sem, mora se ga že na en tehnik, zdaj nekaj ne vidim tle od zade. Tako skrit je za to skrit. Kabino. Ampak ima ono luk, da tamle, lih tuk, da, tako se malo da trese, pride da čest. Da, kak se trese. Ja. Ej, Gapi, dej malo več povej o tem mrču, no, li smo, če smo že načeli to temo. Ja. Sodelovanje s Hano Stupica, ja. Hano da. Stupica pa še z okna mamo, ki jih je pa narisala, se pa mi je pa imel Julija, še... Julija, ti rukni ene nogavice, Julija. Da pokažemo še, da je, mislim, živa Julija, to je imitacija ja. Julije, ki ne želi govor, citata druga tudi ne. Ne, vse bomo pol netr dodali. Imamo tudi z okne, pa kaj še imamo? Ja, z okne majce pa hudije, to je pa to. Ja, to je pa to in smo se potrudili, res. Ampak je. Kmalo bodo zuni na mrču tudi šalce. Reče, Žanko v repu, ker smo, zdaj smo pa že imela malo par predstav za sabo, vsaka bo boljša in sama smo najboljša. In ne bo vsaka več toliko drugačna, kot so bile recimo prve tri med sabo, ja, si ja, drugačne. Vedno se lovimo. Pa, to je manj bilo kar ekstremno, te dve predpremjere, ki jaz sem navajen predpremjere delati pred 20-30. Aha, ti si prav navajen delati predpremjere. Ja, mislim na tej točki že. Ampak pred manj ljudmi, ne. A ja. Mi da smo pa kar našli na 200-tke. A ja, meni se zdi fajn, da greš na veliko, pa vidiš, koliko si vreden, ne. Če rata, če ne rata, jebi ga, pospraviš, plačaš dolgove in greš v resen poklic, ne. Resen? How the fuck bi ti delal? Mesar bi bil. Ti ne moreš biti mesar. Zakaj? Se ne bi bil, ne bi bil klavc, ampak ja. Mesar. To bi pa urezil eno fatinco, evo, kle, koliko? 200 je lahko 210, ja. Jaz sem, kaj nisem rezen, kaj mogu ti klobase pa salame delati, pa te produkte, ja, pa morate delati. A ja, to se mi ne da, na sam rezu bi, ja. Ti bi sam rezel. Ja, ja. Pa bi bil rezator. Rezator bi bil, ja, rezant. Ja. Miš, da imajo tu Mercatorju eno sekcijo rezalcev. To so same rezalci. Rezalci. Ja, tam, to mi je govoril en kolega, ki trenira te mesarje v štetunu. Če, kaj ti imaš kolega? Vse so moji kolegi. Kaj ti je nekaj povedal? No, kaj ti je povedal? Povedovalec. Hod je trenirati pa recepte učiti te modele, ki je tako
pomankanju znanja menda, da me sad je bil čas ful tak cenen poklic, pa res je, zdaj je težko dobiš, ne? Ti bi mogel biti zdaj v Mercatorju z mano in Julio. Im je crkvena mašina za... A ta Mercator tle? Ja, Mercator. Ta je najslabši Mercator. Ni, moj je najslabši, ono kjerma sem jaz. Ne, tle ita, ker kol, te se začne dret na tabo. Ta ni mogo niti, nič ne moreš dobiti. Nič ne moreš dobiti, ker kol preč, nimamo. In se začne dret na tebi, ti nič jasno. Ti ne moreš jeti v Mercator, ti ne moreš jeti z načrte, kaj boš kuhal. Ker boš mogel vmes spremeniti, kaj kada je nazaj Jugoslavia, kada smo v Venezueli. E, tega tudi nimamo, super, kje pa živimo. Karkoli, stari, pri meni je od spode tis Merkič, jaz mislim, da bi ga vsi mogli sam Merkič začeti klicati, ki je tako, ki so brkne narkiči pa penzionisti sam še noter. Pri meni imajo 4 avtomatske blagajne in 6 navadnih in imajo samo na avtomatske, hitro odprte in en zaposlen, ki ste izravno in ne deluje nobenem kol. Ja, vrsta, kaj tako, daj se pet na uno, stari, daj ti to dela, kaj trikrat prej. Ne znam, zakaj imajo te blagajne, kjerkakoli opražiš, ni kol neč. In sam penzionisti se in jim je že tako težko popožratati, vse skenirati, ko da viš, da imajo sam na gotovina, pa sam na kartice, takle napisan, zravo, meša se mi, stari. Mercator, jaz imam res občutek, da sam čakaj, da meni pride reči, konc je. Njo, vse smo prodali. Vse smo skladišče smo obupali se, mi se res je, da se obupali, ne? Ne, vrhunska komunikacija, top. Zdaj en model je stavil se z vrečko paprik in ni hotit na blagajno. Pride na blagajno, se znižam, jaz povedala, ne. Moram vedeti prej, koliko je. Ja bom kle povedala, ne bomo se zdaj igrali kle, miši in mačke. Ja, te fuktene pogovore imaš. Ja. Z ljudmi, ki smo... Zato ti nisem prinesel banan. A ja, ki nisi mogel? Ne. Ja. Teti, nikoli ne veš, kaj te čaka, stari moj, te Mercator je res... Bizarn je. Ne, zmeri, ko grem noter, mi je žal, da sem že vnoter. Ja, pa imajo te pozicije, ki jih imajo že, ki je prej bila Emona, pa to, ki je ogromna trgovin, ki se res po cele Slovenije, ampak kar kul se zmeni tam je, pa ki prije še vedno tako... Zakaj še vedno ta štacona narete, kada smo še vedno 30 nazaj, da se benmo ne modi? Ko prideš, vse prodavke imajo narastek, vse... Rižov. Kaj ne rižov, ampak čist, dej kupte kot firma pizdo materne 2 litre barve, pa jih pofarbete na isto, magar ne moreš. Zakaj me mora vedno zaboliti, ko prijem noter, ne? Mislim, res. Mislim, boljš kaj Alpina, te imajo vse brke. To res, ja. Alpina, pizda, a ste videl modele? Nisem toga rekel. In si rekel, kaj res. Prvo je se hodil čas vedno Alpina in res mi na parke, da ste gospa. Ne, moraš imeti en trademark. Ja. Mercator ima narastek, oni imajo brke. Oni imajo brke. Moraš nekaj pogruntati. Kaj ima pa tuš? Ne vem. Tuš pa definitivno nima telefonije. Jo. Ej, ule, jaz imam Alpina me pa... In razočara in razveseli hkrati. Gojzere sem kupil unete drage in držijo fajn. Sicer so dva, težki? Težki, oni res za vgore, za vgore, še lahko visoko zbrceš kaj ga peda. Ampak drži, ne. Pa se pa kupil une kao pohodniške, ne nizke ter mene. Stari, razpadil sem v 3 tednih. Pa tako jebite, se ne moreš mi računati, kada je nekaj, ko nekaj kao delaj na kitajskim, une pa še vedno tele, ne. In te ti so dobri, ne, zakaj, ja. Kolik draži pride, če bi jih res pri nas limali, brez teh tih, na kitajskim se zdi, da une, ko delaj čevle, tako naredi, da ga obliže, pa skup da, pa kolikorkoli bo držalo. Ni, a lahko en mi napiše, jaz sem za to, da sponzoriramo, da dobim enega sponzora za čevljak, jaz ne vem več, ki čevljak kupi, da mi ali noge ne smrdijo, da mi ne razpadejo. Probi se stuširati. Vse to delam, stari. Ker jaz bom, na koncu bom res sam še v gujzerih, v
kamorkoli hodil. Tati je isto z nek veganski leder, kao... Femiči. Ja, kot fuck you noga, ki smrdi tak, da ti jasne ni, stari, kada bi po gnojšnice hodil. Red bi neke čevlje, naj, ti zih veš, kak je čevlje, ki je dobit. Najboljše, da si jih daš narediti, ne? Samo zdaj, koliko keša bi rad zagnal. Koliko mi za to košta? Mislim, naj dam 150 evrov, ja. Pa mi drži. A se draže? Je valjda. Ja ne vem, tak je. Mislim, govorimo lahko o par jurjih. Ja, Žan, ko jaz gledam čevlje, gledam v 3-4 jurje minimalne tele. Ne, ko vem, da imaš, da bi lahko, pa nočeš, ne. Vem to 4 jurje za čevlje. Ja, ne, po mojem, da se začne nekje pri 500, ne bi jaz rekel. Ne vem, če se... Ma dobro, si kupiš en in imaš pol do konja življenja, ne? Zakaj bi mogel stalno imeti nekaj novega? Mislim, treba, mislim, da konja življenja tudi ne bi imel istih čevlje, ne? Ba, jaz bi pa kar imel tako una uniforma, Žanova uniforma, ne? Tako, yeah. Ne, ti zjutri ustaneš, se ne razmišljaš, kaj obleč. Tu je tvoja uniforma, imaš eno, jih imaš več in... Jaz že ratujem ta model. Jaz imam zdaj dva tipa majc, ene so črne, ene so... malo drugačne. Ni malo modre, ampak to je to, pa že ja, na črni. Kaj greš na... Nasploh, ja. Na konvencijo od SDS-a, ne? Moš imeti nekaj modrega ali pa rumenga. Zdaj, tukaj sem medva iz SDS-a, kakor ti mene tunkaj, da sem SDS-a, me bojo res povabili k sebi. In takrat ti bo zaigralo srce. Vse pod mladek poznam, ja. Ja, se vem, vse je videti. Vse je videti, ja. Me zanima, če se bojo oni združili strano SDS-a, ona Kalogar dela. Ne, si zmešan. Mislim, da jim ne vratilo. Ne, si niti nočejo. Miš, da ne? Ma ne, tu sem imajo kao ta nek civilni del, tako ko je pač inštitut 8. marc, ali pa tkaj ono od kuča na Uniforum 21. Samo za to gre. Da lahko reče, da ni vse politično. Ja, ja. Ja, tako da je tudi kaj civilno. Ja, vse ti tu veš, kaj se delaš zdaj, da nimaš pojma? Čas se moraš delati neumnega za volje. Da priješ na predsedniško oblast. Pozicijo pod natka SDS. Ne, veš kaj, te podmladke me nasploh moti, da je sploh, ja, da sploh kot stranka rečeš, dajmo mi izbrati študente, ki te ti vej, ka. Ja, nekje se mora učiti, manjši budžeti, manjši projekti ima modus operandi isti, ja. Ne? Začneš na šov in pol, če si dober, greš. Ja, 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 je to ful mod, da pobiraš pač iz teh institucij, tudi fukena mladina, ki večinoma se... Če ste v politiki pri 21-ih, nekaj ne štima. No. Ja, nič nisi, za nič nisi talentiran, ne? Ja. Se pravi, moraš iti tja. A glej tebe, ne, Gašper, tako dober pripovedovalec, ponos zgornje Savinjske regije. Kaj, koliko te pa maja spodnja Savinjska za svojega, niti ne, ali ja? Kaj pa, jaz nimam ben za svojega. Oh, wow, how sad. Ja, to pa res je zgodi. Tebe maja Sežančani za svojega. Ne vem. Ma... No, vidiš, jaz ne. Za sebe. Nijem te potreja, da bi nekomu pripadal, ne? Ne? Ne. Nekomu moraš pripadati, Jan? Tebi. Jaz sem tvoj, Gašfer. Mi je tako iz Ruske Julije. Ej, di, premjera so dala skozi, dve predpremjeri, zdaj prihajajo nove ponovitve. Ki si lahko pogledaj? Pop-up.si so vsi termini in pol povezave na enem tem, kjer lahko kupite karte, pridite, valjda, mislim zabavno. Sem dobro, če bo kaj na Koroški, verjetno bo, ne? Bo, sam se še dogovarjamo. Dogovarjanje, dva datuma še imamo za filat v decembru, morda enega. Težko je dobiti termine prvo, ker je vse že polno in ful dogaja posod. Pa ful enih predstav zdaj spet novih. Ja, pa tudi mi dva so že posod. Prosi, ta polov je res udoben, sem tam se hotel povedati. Aha, pa tudi ful mi všeč, v bistvu se enega videl za 600 evrov podobnega. Pizda dobro prodaješ, star, kakiv bi si. In je tak bolj neoprenski, ta je zelo podoben temu, ampak logično, ker je 10-krat cenejši in še zmer je dovolj dober. V bistvu je kle razlika v ceni in kvaliteti je dosti boljša kot tam, ne? Ja. On je malo boljši, ampak je 10-krat dražji. Za, ta je malo slabši, ampak je 10-krat cenejši. Dvojna plače, je pa dvojna problema. Cena, ja. Dvojna cena, ampak še mi dva ga nosimo en dan, pa ga lahko vohate, pa pač delate z njemu, kar hočete. To bi mogla biti najna ponudba. Gate, usrame. Ponošena je, dvojna cena. Ponošena je, dvojna cena. Se pravi, ta pullover je 50, ampak zdaj je 100. Ja, in 10 evrov damo rdečmo križu. 10 pa Karitasu, ker Gašper rabi da tudi crkvenim nekaj. Ja, a toliko po ceni je zdaj že? Pa jaz nisem kol drog kupil. Vedno si jih dubil. Tako. Ker ljudje fejmičem kar dajejo stvari. Ja, stari, to je one reperi, to mi je enkrat en govoril.
Rekel, da kamorkoli prši, rekel, da nehal spoh sprašvati, ki je vedno, ker se pojavlja. Ja, Joe Cocker je imel obdobje, ne? Cocker? Cocker? Joe Cocker. Sitting on a cockers and gay. Sitting on a cockers and gay. Oh. Je se bila obdobja, ko je dubil v roke, sploh ni pogledal, že ko je prišel na odr in je sam dal usta in naprej. Nora leta. Nora leta. Pa koliko meni, da ni več to, kar je bil. Zdaj, mislim, nič ni, kar je bilo. Ja, ampak še ima se ga z metanola, kaj se ga deja, da ne mori dobiti. Z metanolom? Ne vem zdaj, kako se ga pucali, pač, da so dobili iz liste. Zdaj, ene kemikalije ne moraš več dobiti v Južnoj Ameriki ali nasploh in se ga drugač dela in ni tako kvaliteten, ki je bil. Tako da, če si bil gej v 80-ih, si ga ta boljš ga vleku, ne? Ja. Ma v 80-ih tudi ga niso toliko rečili, kot ga zdaj, ne? Ne. Pure 8 ball. In kaj ni isto z ekstazi? Včasih, če si pojel enega, da ni, če je bil premočen, si že mora zihlo 20 poješ, pa ni nič. Ja, vzvisno drugih razreči. Ne? Vse gre sam za profit. Vse gre sam za profit. Ja. LSD je edina taka droga, ki je še. A njo se nič ne primesuje, ker je pač kaj kemična spojina, ki je... Ja, par ur te drži, pa zelo jasna. Sem slišal, ne bi videl. Si bral. Ja. In kaj, če bi ti bil Gašper, recimo, ja, in bi šel nekam, ne vem, greš na morje, ne? Si misliš, že na kakem mudžahadinske... Ne. Pa to mu zemeš, pa pol gledaš morje, kaj vidiš, recimo. Ali pa kaj misliš, da bi ti videl? Morje, še vedno. Ne bi tako, ne vem, pa morska publika. Deklica vana, pa... Ne. Hej, Gašper. Ja, tudi si preveč vzel. Mislim, da imaš kar kontrolirati, koliko to so mi rekli. Moš kar videti, kaj delaš, ne? Aha. Ja. In kako veš, kaj delaš? Ja, prebereš si, ne? Aha, moraš prebrati. Pa fajn imeti enega kolega, ki je že to fulka delal. Aha. Menda. Ja, tako da Gašper ni na voljo. Ja, jaz neče ne imam teh stvarih, tudi ne bom. Jaz sem katolik, ki ga mu, kako bi rekel, high comes from the sky. Je tako, samo Jezus me lahko dvigne. Ja, in samo on te lahko... Penetrira svojo energijo. Yeah. Jaz bil kje promaš? Tebe mogo enih maši pelati. Te sem šel že. Kam pa? Ba, nono sem pelil enkrat na tej ponočni. Na pogreb? Si šel kdaj na pogreb? V cerkvu? Ja. Ne, maša nisem bil nikoli cerkvena. Ma ne, to mi je boring. Mislim, tako častno. Ne, nimam žal čanskih maš. Ne, pa skon sem govoril glih to, da cerkev tudi malo, mislim, ne greši, ampak uno, ko uči otroke duhovnosti, ko itak še našteka tega koncepta in sem čakaj oni motor od birme. Ja. In pol odraslih pa veš, ko bi že hočeš neko duhovno realnost in nekaj drugačnega, pa... Jih pa zgubi. Pol. Ja, vse je to, ja. Mene zanima, kako se bo cerkev prestrukturirala, kaj se bo mogla, če bo jih hoteli obstati, kaj... Pa si imajo finančno, so oni imajo strukturo zelo dobro. Finančno, ljudi nimajo, finančno so grozni, stari, to pa... Sklad ima največji zarovarniški sklad na svetu, je crkven, najstarejši, vse jim gre v redu, njim slabo, delnice imajo super. Njim gre super, sam ni toliko po Jezusovih načeljih, jaz ne vem, za kar rabi modeli brez frocu, zlate posode, iz kjerih na tleh je, mislim, to je bizarno, stari. To gnare, kakor ga ima in kakor se obnaša, je zelo jaz mislim, da se s temo največ ljudi izgubili. Ja, si bil da v Vatikanu. Ja, in na kazlajne ti gre. Ja, mislim, govoril sem s temi nekimi italijani prijatelji Sicilije, ko so skauti in so bili valjda v Vatikanu in so rekel, ja, te boli srce, ko vidiš, ko mu poljubiš roko in ima na roki prsten, ko bi nahranil pol Afrike za dva meseca. Pač. Exactly. Ja, sem to tudi ni rešitev sistemska, ne? To je začasna rešitev. Ne? Kaj? Ja, če ta prsten, veš, če bi se oni rešili vse bogatije s tem denarjem, bi lahko oskrbovali, ne vem, svet že 6 let in potem naprej? Ne, če bi oni s tem gnari, če ga ne bi sam kupičili, če bi za obnovo objektu ne daj, ne, svojih. Ja. To je... Se niti davka ne plačujejo, ne? Niti davka, niti nič in... A te to boli, ti, ki daš od toliko? Seveda me boli, stari moj, jaz tudi, a naredi, jaz, to se, smo se menili vedno, dajmo narediti eno vir. En vir, pa je to, stari. Naš, davčna vera. Davčna vera, ja. Naš Jezus je George Carlin. Mi dva smo... A ja misliš komiki, da bi naredili? Da bi naredili, ja. Vsi imaš une, meni so oni dobri, pastafarijanci, ne? Ja.
ko imajo uradno versko pokrivalo, je cedilo za pašta. Ja. In zdaj se lahko slikajo z cedilom na glavi ja. Za dokumente. Pri nama rabiš butt plug dat noter za slike. Ja. Ali pa sem prozoren kondom čez ja, glavo. Ja, ja. Kondomčari. Kondomoslavci. Kondomoslavci. Ne, mislim, to, da se lahko ne davki izogne, je grozne. Pa to, da imajo tuk nepremičnin in da to neč, to gre vse v Italiji, je grozno. Aha, Italijani te motijo v bistvu. Ne, gre pa v Vatika. Ne. Ja, moti me ta netransparentnost, ker vem, kak deluje poslovno in deluje res svinska. No. Tudi vem, kak so delali z gozdnimi delavci čas, ki so Romune grte šlepali, ki so bili vse domačini predragi za njih, pa so jih dejali v šotore, spet sred hoste, v največji vročini, ne. Tiste je vsemu se jena. Se zdaj se je spremenilo, mislim, da ben od njih ni vata več hoditi. Pa tudi v tej situaciji, ki smo imeli zdaj, tudi najče, ki je bilo iz njihove strani rečena ali pa karkoli narejena. Med temo, ki je ves privat folk nekaj delo, ne. Dostenega lesa se rabi. Pa se je tudi ful nekaj zemljišč, je verjetno tudi njihovih, ko jih je odneslo, ali ne? Nem če odneslo. Nem prinese, kurba, vedno vse. Vse jim je treba, vse pogrunte, ki je še kje zaplačati. Tak da ja. Kaj pa kaj sladice delaš? A kuhaš kaj? Čuj, dej pa neč ne kuham. Bro, hudo neč ne kuham. Ni bilo cajta, ne? Ni cajta, stajno ti, fucking, neč nijemo cajta. Kaj ti prst mi vzame čas, ali do ti mi vzameš čas. Yes. Največ se s tabo moram družiti zaradi posla. Leta sem imel tak lep načrt. Augusta gremo v planine. Že dve leti obljubljam jakate. Prijem na prhodavce, bomo gor, gremo na Triglav, gremo na jezero. In evo, 4. august. Fucking pride, bok in mene kaznuje na meš cerkve. In evo, imamo po... Pa smo se imeli fajn, malo smo polopatali, malo smo neki spili, ja, pikarni, ja. In zdaj pa gremo do decembra. In gledali solze v ljudeh in ja. To je to. Zdaj pa gremo do decembra, mi dva delamo tole, ker delamo, pa si moram pa frej vzeti, ker se mi bo malo. Boš kam šel? Ja, mislim, da šel, ja. Kam pa? Če bo se besreč v Aziji. V Azijo? Lady boy fukat. Fajn. A bi bil bolj specifičen, ali je? Mislim, bolj sem že težko. Ne. Mislim za Lady Boy, za ja, geografsko bolj specifičen. Jaz malo gledam, ali Tajska, ali Vietnam, ali sam da spiznim. Sam da... A je možno, da se navrneš? Ja, če... Fantastično. Če Hamas tam začne streljati, ja. Ampak upam, da se vrnem. Ne. Možno se, da se jutri ne vrnem. Ampak, a ja, ti misliš, da ne bi pršil, ne, pršim nazaj, itak. Ne bom te pustil sam ga. Škoda. Ja, mislim, če pa rad, da se ne vrneš, pa ne rabim iti v Aziji, da grem sam ven z Ljubljane, ne. Ti se še nisi navijel, če Ljubljane. Ma, mislim, jaz... Ko priješ v Mercator Ljubljane, ja te ne mine. Ja, me mine, ne, ma veš kaj, mine me tudi, če moram iti ob treh kam z avtom, tu me blazno, ja, popovdne, ne? Blazno mine. Ja. Samo nismo še tam, da bi lahko tako kot odej Toš iz Ptuja harali celo Slovenijo, ne? Sem na konc mislim, da bomo oba. Ne iz Ptuja, ja. Ampak iz drugih koncev. Ne, sežanem je top, ko pridem, se počutim zmeri ko na počitnicah. Res? Vse je dvakrat bolj počasi, noben ni ambiciozen, vsi se v miri pijo, kafe ne težijo, se pozdravaš, se pomenuš, vsak ima cajt se vsest, vstavt. Tako res je izica. Ampak čas se res zalotiš, kaki fuki, če smo imeli, ker mi dva smo deloholika, da se upa priznati. In, kaj... Za ostale druge holike, ki jim daješ prepone zraven in nočeš govoriti. Ampak, kdaj se pogovarjaš, jaz imam kolege, ki so totalni jebi vetri, in včasih prorabim se z njimi družiti, ker imaš te ljudi, ki res nimajo nobenih ambicij, ampak vse funkcionira. Ljudje, ki se zjutraj zbudijo, ono... Spet mi nič ni treba. To, da se lahko tako zgubljen samo v svojem stanovanju. In ti je vse... Vse... S pušnikom, ki je bilo tako, kdo naredi to in ne ve, kaj bo delo naslednje tri tedne. Ne vem, kaj bo. Morda nimam več nič na računu. A veš, ampak preživi. Brez živčnosti, ne, tipa ono, fuck Jurija, manj bo, Jesus Christ, kako bom preživel od konc leta. In se bolj sekiraš, ne. Kaj misliš, da tebi daje zagon, Žan?
Dobro vprašanje, o tem sem govoril ravno včeraj, pozno v noč. Ne vem, sam vem, da trenutno to prekomirno delo me strašansko pomirja in mi ne daja prostora za razmišljati karkoli drugega, kar mi izjemno paše v teh časih. Tako da ne vem, vsi se vprašam kdaj zakaj, ne vem zakaj in pa rečem ne se spraševati, ker boš pogruntil, da za noč in boš nehal in če boš nehal, ni v redi. Tako da ne vem, kaj mi daje zagona, če me sprašuješ. Najbrž neka nervoza in strah, da bom umrl čez en mesec zaradi pomankanja denarja. Zanimivo. Ja, no, kaj nemam, pa tebi, Gašpar, daje zagona? Absolutno, ne vem. Sam pač imam ga. Poleg nepriznavanja... homoseksualnosti, to je drugo. Ja. Ne, pač, če... Če se od sebe odvisni, tako imaš skozi panike, stari moj. A boš dovolj zaslužil, a boš dovolj našparil, ali boš boljši, ki si bil lani. Še pa sebe v našma posla, kadarkoli zafukaš se. Lahko si 10 let v redu, pa eno sezon zafukaš, pa je konc. Pa ne? Si Boris. Pa si... Boris, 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 Boris. Boris se bori, ne, snema. Imam prende, ko so govorili, ko bi dobili otroka, ko se bo klico, so rekli Boris in pa se je klico Ris. Še Julija se je skoraj nasmejala, tukaj je bila. De, kaj je žulj vic, ki ga imaš v Risu? Ja. Dej ga povej. Čekaj, da so bili čefuri trije gadni in so šli v gost. In oni so videli risa, že vidiš risa je kar fascinantno, ampak oni so ga ulovili na ketno in so ga prepeljali ven in so hodili in so bili tej gadni čefuri iz Fužin. Bili so Haris, Naris in Tloris in ta ris je hodil malo preštranit, kot je bil v bistvu stranski ris. Slabo, vem. Ampak te neumne me tako zabavajo. Inspirirajo. Jo, pogrešim te vic mohre, ki zbličajo stari. Hvala, da si me vrgu v ta vic koš. Ne. Pa že beseda vic mohre je smešna, ali? Že mohar je. Mohre, ki v bistvu bi mogel biti maher. Če smo gramatično specifični. Jo. Imel sem še enega butastega. Kaj je vic ali kolega? Ne to. Več tega, kaj želiš. Bil je en francoski umetnik, je delal te inštalacije. Civi pa to, kaj? Iz časopisa, rezu pa iz pločevink pive. Ja. In vse, kar je rabo, je bil papir pa pir. In to sem jaz časih govoril na odru. To sem na odru govoril. Genialno. Ja, še kar. A veš, kaj ima najljubša stvar? Kaj pa tebi najljubša stvar? Ti bom kar povedal. Kaj ti kjer fruac pove vic. Aha. Kaj se ga... Kaj veš, da kaj si prvič povedal vic in je funkcioniral in pa ti vreči, da povej on vic. In tako, viš te tamale, jaz sem bil na eni privatki lani in sem imeli otroka, mislim, da bil 12 let star in mi je vic začel, se, kao, če lahko prijem, mi vic povedal. In sem, ene tri mi povedal, sem bil smešni stari in je bilo tako, prav vidiš, kaj ga napuni, kaj se okolj smejijo ljudje. In... Ne veš, kaj zgodba, da ne gre naprej, ne, za kaj se to. Ampak tu pa so fejmični. Gašpar je zapeljal v mrtvi rokav, svojih možganskih povezav. Ja, mrtvi možgane. Zdaj fura Rikvrc, da najde nazaj magistrala. Stranski grem. Jo. Dej, povej, kot je bilo delati z mano predstavo. Mislim, ta se še nismo proces... končali, upam, da ne misliš, ne? Ne, ne. Zaključek morava še neki... ja, pa malo še spremenila spet. Ja. Mislim, čeprav vsebinsko, kar je teh dialogov, se mi zdi... Ja, ja, ne, sam to se strinjam. Pa tudi glede stena, bo jaz ne vem, kaj ti govoriš, pa verjam, da tudi ti ne veš, kaj jaz govorim, ker nisva imela časa gledati drug drugega, pa niti si nisva tega govorila. A si zadovoljen s svojim setupom? Ne, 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 absolutno ne. To bom zdaj cel vikend
samo tem razmišljal, kako spremeniti, pa kako narediti. Ker bes je bil kar hard, da je bilo kar, na barih momentih je bilo Ja, se to sem zapisnil, nisem mislil, da bom. Mislim, drugače smo imeli še šest drugih kamer, ki so te snemali, tako da. Ja. Ampak fajn, da si se posnel. Zvok. S telefonom. S telefonom sem se posnel. Kjer pošto malo poslušal. Ne, se čuje fajn, lega, imam... Ta, ne vem, ampak če imam v žepe telefon, od jajc odbije, ful dobro. Imaš v žepe? Imam antena. Ja, v žepe. Bravo. Ja. In snema, dobro. Dobro snema. Još časih ta, imam to uro pametno, pa kar z uro. Imaš kle itak, držiš mikrofon, ja. Imaš itak zraven. A ja, si tako, tako si med ja, nastopom. Ja, tako pol med nastopom govorim. Ne, isto itak dobro prime. A že kdaj pa snelo ta zvok? Upam, da ne. Čeprav bi mogel iti malo v knjižnico mojih zvočnih posnetkov, ja. Da vidim, kaj se je primno gore. Ne, fajn mi je, da znaš najdeti vsaki šarli tako kaj intelektualnega, ne vedno na fuk. Ja. In to je super lasnost, ne? Super lasnost umetnikov. Ja. Ne, kak je bilo delati s tabo? V redu, super, zelo si efektivn, izjemno efektivn človek si. Si tudi trmaš, če pronoš priznal? Ne, priznam. Super. Ampak z razlogom, ker razmišljam od zadi o konceptu in o... En mora. Ne, delaholik si. Mislim, ful stvari zrihtaš. To sem se od tebe navadil. Je. Ti si meni en tak vir inspiracije in navdiha in tudi ful sem se navadil od tebe. Ne vsega, valjda. Kaj bi bilo... Pol... Narobe. Narobe, ja. Narobe, ampak ja. Kaj, ti si bil res jebe veter, stari, ki smo se mi dva spoznala. Tebe, če bi dal... Ja. Kamor, po moje, če bi te v škatle zapakiral, pa kjer koli naslov napisal, bi ti bil, ok, grem. Ja, sveka. In čez dve leti bi ti mogel jeti, jaz iskat na lokacijo, bi te nazaj poslal. Čakal sem te, ki si bil, ja. Zakaj si mi to naredil? Res je bil fascinanten. Ja. Ma ne, jaz sem... Ja, ma vse je fajn, da si tak, če si že tak, v smislu, da se ješčeš. Ja. In da si, uno, da saj sprejmeš realnost, ne? Je, ja. Jaz ne razumem teh ljudi, ki se išejo in kak je možno, da se ti išeš in vedno pridejo vsi do izga zaključka, da rabijo jogo. Zakaj the fuck rabimo položaj pasjega sonca, da ti ugotoviš, da te foter ni mi urad. A res to rabimo. Vse dela jogo, vse, vsaka bejba, ki fitnesira ti razlaga, nov recept za palačinke z banana, jasno mi je, pizda, banane pa palačinke, skup damo pa se jebi, no, de nekaj, neč nam noga izzubli. Ampak ta joga, da ti joga retriti in pol oni tipi, ki ženske prepričuje, da ne rabi nobenega moškega, razen njega, ovih pa fuka, ne, in se nadi harem, ampak ta joga, stari, ki mu ne začne razlaga, jaz štegam, joga za fizično pripravljenost, pa tudi za mentalno, tako da za fizično še pri sebi, le, jaz lahko se fajn zrihtaš telo, lahko ful se dobro razgibaš, pa je zdravo, pa to, ampak ti ljudje, ki hodijo, fuck it, oni grejo v Indiji, ne, cela grupa jih mora jeti. Da najdejo sebe, in odkrijo, nimaš ta nek joke? Kaj? Kaj odkrijo mam? Sebe, ne, da odkrije svoje notranje vse, kar je, da od notranje zgre ven. Ni nekaj, nekaj notranje čisto. Ja, ja, ki je treba sred dol, ne, tisti. Vzanči, da so videl en posnetek enega evropejca, ki te kreče, this is the part of the Ganges River that is clean enough to swim in. In pol tak naslednji dan. V bolnici. V bolnici rdeče, oči čist gnojne. Apparently, it's not safe even here. Čisto da krvava, ka fekalije se posod. Sem enega frenda zmeri, kadar vidi klošera, tako starega, ko hodi počasih, yeah. Gleda. Se še ješče, ne? A ves predstavlja, ti v Indiji išiš sebe sred fucking džungle, obdan z froci, ki iše i hrana. A ni to malo bizarno? In ne najdeš se, nobena poza na yoga mete ti nav najdla. Nekaj se na onih indijanskih bubnih, te fuck jo. Ja, to mi je bilo zmeri fascinant. Hej, aha, hej, aha, noben me še kar ne mara. V Srbiji mislim, da je bil en tak, ko se je jaz, ko tu ful stvari in poga gleda foto, neče, zakaj se nadrgiraš, ko si normalni otroci? Ja, mislim, stari. Ti sam. Ej, pa to... Ti, mislim,
enkrat se prestar za droge, a lahko to rečemo, oprosti, ne mori vse kolege, ko mene zdaj le odkriva drog, prepozni ste, niste dali tega česta, prav cajt, odjebite. Res, droge se za takrat, ko je telo zdržalo, ko si bil od 14 do 25, to je takrat bi mogel njehati, ne moreš začeti na x-ih žurati pri 40-ih, odjebi, res. A mi kaj namiguješ? Neč. Ok, pa lahko nadaljujem. Ti kar nadaljuje. Yeah. Ampak vedno večji teg. Ljudje imajo predavanja v ajuaske, kak je biti zadet v džungli. Bo ti na x-ih v tifli, isti kurac je, no, zato bi ne rabimo jeti v Amazoniji, da mi en šaman tam govori, če lahko grem lepo obljubljance gledati reke pa nutri, ki jih ni več. Ampak pač, s temi drogami se mi zdi, da pretiravajo ljudje, ne. Možda to čez, ki si dovolj star. Se pravi, ti si že prestar. Ja, jaz sem prestar. Se pravi, ti ne boš nikoli odkril ta svet drog. Ne, jaz mislim, razen alkohola. Alkohol pa vedno bolj odkrivam. Ampak prej je problem. Vse zaloge, še izpiti. Ja, ampak sem opazil, da je viski pri manj krhiter zginja. In se kregaš sam sabo, ali je... Ne, ga imam ful red. Mislim, jaz sem tako rato in zvečer sem pa tja en kozarc, ampak teh večer je dost. Ampak a ti bolj zlorabljaš alkohol, ali on zlorablja tebe? Ben ga ne zlorabljam, ker sem kar v lepih mejah, normalne. Aha, lepo. Je pa tudi res, da ogromno nesem. Ja, v formi si najbrž, ne? V formi sem kar, ja. Se se tudi vidi, fuk ročki. Tako, če bi lahko primeril, kaj misliš, da si tako... Kaj bi mogli reči, Žan, jaz isti en, kaj ti, sam pijem zravno. Jaz bi mogel imeti res isti sitki. Res se pozna, stari. Zdaj sem videl tega Šaleharja, ne? Ja. Brata od Matevža. In je dobro zgleda, suh je tu. Je rekel, da ne pije že 2 leti. In res se pozna. Se, ja. Ja, pozna se. Kalorije se. Kljub temu, da imaš vedno zjutraj driske. Tudi njegove misli so bolj koherentne. Zdaj ga kar razumem. Oprosti, kako? Kljub temu, da imaš zjutraj vedno driske pola, ne? Spuca te. Ker bi mislil, da gre ful več ven kot noter, ampak ne gre, ki se ti nabira. Sem pa, ti si velik fe... Ja, ne vem. Ne znam ti reči, da pola. Zdrži do konca, prosim. Živjo, Gašper. Ja. Živjo življenje. Živjo življenje, kako smo. Hej, ja, hej, ja. Fak ta folk, joj si, da znam povedi, kak mi gre na kurac. Se vem, da bo zdaj šel spet v en rent, ampak, ko se spomnim onega modela, ko sem bil, ko sem prvič to doživel, ko smo imeli 25 rojsen dan, 3 ljudje skupaj in seveda smo vsi pripeljali različne kolegi, ne bil eden Matijoša, kada fuck je bil, ko smo bili v krogu, pa smo se predstavljali drug drugima in Julija bi rekla, že jaz sem Julija hodil na FDV, bla, bla, bla in poprej Matijoš pa reče, jaz sem pa Matijoš in sem pevec. In začne pet krnike in ni pel ono 30 sekund, pa je 5 minut in vse ga gledamo v kroge in noben ga ni užgal. Ker te ljudi, nemo nim ben rekel, vidim, da je isto, ljudi moraš ustaviti na eni točki. Se strinjam. Še najboljše že v osnovni šoli. Ja, le, jaz vidim tle ena, blizu mene, ena zelo debela deklica, ki je skos oblečena. Ne debela, je ni... ki se gre iz skrivalnice, žal ni nobenega drevesa, ki bi je prekril. In jo vedno najdejo. In skoraj se oblečeno v princeso. Princesa Mortadel, ampak je res, kake komplekse v ta mila, če vsi govori, da je princesa, ki ima že zdaj 20 kil preveč, pa bi mogla imeti sam 20 kil, zastopiš. In noben je ne bo ustavil, ne. Boga je. In potem se lovi iz otroki, ona je vedno od zade laufa. Mops. Je, mops. Mopsika je to, ja. Fucking mops. Maš debilga froca, pa še mopsa zrovna ti oba po noč. Se ja ubiješ. Ha. Ampak nekaj res se je tako, kje si ljubica? Ja,
Nekrat moraš nekomu moraš po resnici povedati, sem pa Tjani. Ja, ne otrokom, ne? Tudi otrokom moraš povedati. Ja, mislim, ne, da se jih se stvari na lep način povedati. Ja, lej, lej, punčka, tam ne, to žogo bom brcnil čim dle. In ti, ko jo vidiš, mi jo čim prej prinesi nazaj in smo to ponavljala 14 ur na dan, naprav. Dokler je noš sama zgledala tako kot žoga. In si bil nikoli debel. Ti nisi bil nikoli debel? Ne. Bil vse, ampak ne kot otrok. Ne kot otrok. Ja. Ti tudi ne, ne? Jaz sem bil suh, pa jaz sem bil podhranjen. Jaz sem bil res suh, men si ribice. Toliko škrt je bil tvoj foter na tebi. Ne, sam, ne, pri men se bili, vse smo ful suhi, otroci bili. Moj bratran je bil tak suh, da je zdravnik rekel, da me je prav dal diagnoz, da je podhranjen. Mm-hmm. Smo bili vse taka, tudi genetika. Ma ja, veš kaj tako revno območje, ne, zgornja Savinska, nikaj dosti, ne? Ne, sam pač, ker domače smo jedli, nismo junk fooda jedli. Vse, kar sem jaz bil v Froci, bil, vse, kar sem bil, je tudi bil ponavadi, eden je bil debil na razred. Ja, ma zdaj se mi zdi, da je eden suh na razred. Ja, njih obratno je, stari. Je kar jeba, se je hrana, Amerika ima sploh problem, ko imajo vse iz koruze pizna narede, vse na osnovi koruze. Ja, kot je kalorično. Ne? Ja, pa ni, pa ne probavljamo tak, ko pa navaden cukr. Mm-hmm. Mm, in je jeba, debelost, mislim, da so bolezni povezane z debelosti, da se tretira, da največ ljudi pobije. No? Ker vse pa vse zredimo, mm-hmm. A to je jeba. Ja, ma dobro, vsi glih tu, leče, malo samo skenseš alko, recimo, ja. Za pol leta ti bi shujšil... 20 kil. Misliš, da toliko? Ne. 10 pa. Ma 3 do 5 sigurnih. To fuknemo prvo tjena dol. 7, ajde 10, ne vem. In da ne ješ po 7 uri, si naredil že ful. Ja. Pa veš kaj, fora, imam... Ker recimo zadnjič sem se enega nastopa in sva jedla kar pozno, ne. Ja, ampak kajde, imaš, enkrat ja, toliko. Vrede, ne? Ja, pa tudi, če sem pa te se lahko pregrešiš. No, ali pa zdaj, ko je bila premjera, ne, smo enka na pejček pojedla, ne? Jaz niti kaj na pejčka nisem. Nisi probil. Ne, sem pa meni ga dal prijatel z rokami usta, on prija zmeri, tako, na, ej, stari. Ne bom, ful je dobro, mi tlači jaz sem, usta. Jaz sem pozabil jest. Jaz pa nisem jedel, vse se bi, ful je bilo dobro, ful je bilo dobro. In nisem spil jest. Shout out, Vila ja. Pod Faroš, Denis Ibrešimovič, legenda, mislim, da ima v Vipavi. Ja, ima v Vipavi, ima to vem, pa mislim, da še nik... Zdaj podelajo, mislim, da bo s Karolem tam neki jami v Vipavi ja, isto, tako ja. Da bo še kar na... Men da je bilo odlično, ampak jaz nisem... Jaz sem, ker sem dobil usta, je bilo doživetje. No, si ja. Sem vero, da dela je dobro. Je bilo, tam na Kima je ja, bilo odlično. Ja, Kima je bilo dobro, ja. Tako da smo blazno veseli, priporočamo bejšte jih če. On je tudi ja. Ful pomagal med korono, da je ful kuhal za džabe, za folk. O, to bi tako se da, jaz tudi vsem rad zahvalil, ko ste dejali. Na tej dobrodelni noti smo se dobili, no? Tako ja, da, nama se kuhali. Ne, top, top, top. Skratka, Gašper, kako kaj življenje po tako uspešnih predstavah, ki jih imaš? Zdaj si pa je še večja zvezda, kot si že bil. Fejmič, ne? V bistvu si sam postal Fejmič, sediš na rdečem stolu, ljudje te prepoznavajo, si te želijo, ženske skačejo za tabo, kljub temu, da nisi boh ve kaj na vides, ampak ta tvoj smisel za humor, ki trost možganov impresionira mlade dame, ki ne zmorejo razmišljati tako hitro in tako daleč, kot samo lahko ti. Ja. No, in takoj pokaže in pade v mod retardira me ta zgornja Savinčanga. Stari, ki sem, veš, ki smo začkaj, ki sem bil na kaj dogaja, pizda, res mi je retardiran. Meni se sam zdi, da ti hočeš v šusu vse povedati in poziti. Ja, kakor, če si časovno omejen, poleg tega, da si mentalno tako jaz, te zjebe to. Kaj sem me vprašal? Kar nekaj, ne? Ne, kako zdaj to handlaš, to obletavanje ja, mladih dam, kljub temu, ja. Da si doma na ketnje. Ja, neč, živim naprej. Mastrobiram isto. In na konci jokam. Lej, tak je, kaj pa ti? Jaz sem vedno bolj pomirjen, sem s sabo in to, mi je, to je ta pozitivni učinek. Drog.
tega uspešnega življenja. Ne, veš kaj, se mi zdi, da vsi dobivamo dovolj potrditve, vsaj, če gledam tvojo kariero ali pa ja. Svojo, mene, pa je to fajn, ne? Veš kaj, mene sam matra, da imam vedno manj cajta za te jagrovske zadeve, gledaj, ko imamo jesen. To zato, ker so večina jagrov že v penzionu in imajo preveč časa. In te to zdaj frustrira, ker ga ti absolutno nimaš. Ne, nimam, sem, imam dele, skupne jage imam zdaj. Tiste imam, v nedele imam. 6 nedelj, ki jih moramo delati. Na vse zgodaj. Ja, seveda. Daj, pa eto. Aha, to je že na vse zgodaj. Ja, ne, to je skupno jaga, itak. Ne, sem mislil, da je kakšna ta bolana. 5 ura, ker je najboljša ura za srne. Ja, ne, če greš na zalaz, pa greš prej, ne. Kaj je zalaz? Najbrž ne je ta las, ki ga zdaj češ jam? Ne, za las je, da greš zalezovati, tako stokeriš. Stokeriš, živalski, a. Spuška v roke, tako kot večina stokeriš, ženske stokeri. Se pravi, če bi živali imeli neko živalsko policijo, bi pol lovcev prijavili za zalezovanje. Ja, tako. Ampak ne morejo. Ne morejo. Ja. In tudi jih... Ja, greš na zalaz, da ti išeš, da nisi na prežem, pa greš po goši, da išeš, kar je najbolj zabavno način lova, se veselim. Bom pa po moje psa probal zdaj res vzgojiti, ker je tok jagrovski, pička bom mate na stari, 2 kurje zadavo. Kakršen oče, takšen sin. Kakr je lušni stari, perjadi pa... To je pa ma nekaj... Mare se pozitivček tak. Ja, ampak stari kure pa, to sam piri leti. In te tekle gleda, ki se obrne, že neč ne jebe. Doh mu glavo utrgaš, bo še kar tiste kure jaga stari. To je, tak še kje sem jaz nastopil zdaj ta teden? Ki? V zaporu. A točno, ti si pa... Za ženske. Genialno. Če se sprašujete v zaporu, od kje je pršel heroin zdaj noter, evo ga. Ja, mislim ba je, da se svašta dobi noter, ampak gledaj, samo z dokumentom sem lahko prišel. Ja. Nač nisem smel met. Kaj se preverili, ali ste dihta niste, rabimo potrdilo. Ne, se sem poznal varnostnika, dejansko sem šel brez pregleda noter, tako da se da spraviti stvari noter, če hočeš. Ampak pa, mi pošteni vedno. Ljudje tega ne delamo. Ne. Kar izkušnja, mislim, gadne so te bebe, ko te vidiš jih uno... Znajo biti zajebane, če je bila zuni, pa na ulici. Ampak je tako falanga varnostnik v zadi, ker te ful pomerja. Ne. Si ful bolj, kaj pičke, ker veš, da če bo kakšna skočila, bojo oni še prej skočili. S čim si odprl? S čim to ne vrat? Ja, ne, imel sem nek mini intervju z neko to zapornico, ki me je spraševala neke stvari. Ja. Tako da sem tam pač povedal... Kako je od zune? Ja, svi to sem rekel, ful boljše, kle noter, mirno, tu iz Ljubljane ob 3, tako da bi bil skoraj lajši z vami. Pa to sem rekel, da vsi delamo pizdarje, ne? Sem pač ene ne dobijo. Budale. Ne, sem bile kar zadovoljne, pa jaz tudi. Res je taka provrstva izkušnja, predlagam, če boš daj imel priložnost, da... Za zapornike, zapornice ja. Nastopati? Ali pa zapornike, vse oboje je fascinantno. So pa tako, ne, imajo na grbi od kraje 4 kile sira do umora, ne, in ne veš, kjera je kjera, ne. Ja, ugibaš. Mislim, ona, ki je 4 kile sira ukradla, mislim, da ni, da je malo sem, večja. Če je kakšna nedolžna klenotar ja. In njena mrtka dvigala svojega otroka. Ja, do 2 let se lahko zapor. Otroci. A res? Mhm. Je maj, ta je edina nedolžna klenotar. O moj bog. Ja. Aj, nisem vedel, da imajo, veš, kaj pa poga dajo v reji, ali kaj? Ne vem, kako imajo, mislim, da se mame... A majo... sam čez zid. Majo možnost. V Afganistanu, ki so jih metali. Ja, samo Afganistanu so to počeli. Ne, ne, a veš, kaj se Američani, tiste bi najbolj grozni, kaj so šli ven Američani, ne. Uh-huh. To veš, kak mora biti grozni. Jaz sem te intervjuje ful rad poslušam z vojaki, pa specialci, pa to. In je govoril, je rekel, žica je bilo od spode, vedli se, ampak se nam ženske metale svoje froce čez na fucking žico, ker je rekel, še to je bila še vedno, to je bila edina opcija, da preživi. Da bo preživel, ko se vedle, kaj prahaja. Model, če se ljudje šli na krila, vse se zabiti, ampak ne toliko zabiti, da bi mislil, da boš prišel v Ameriko, tako da se boš držal krila. Veš, kako mora biti grozno, ja. Tam bogi ljudje, ne. Ja, ali pa dejansko niso štekali, da na krilih ne moreš prijeti v Ameriko. Mogoče so na krilih do Amerike razumeli napač. Ja. Mame lahko prekinejo prestajanje kazni za neko aha. določeno obdobje, ampak se morajo pol vrniti. Tako da ne vem, kaj je boljše. Po mojem boljše čim prej prestati. Ne za nos, če si kriminalka, ne. Pa, ja, ma dobro, veš kaj, ful je tudi narkomank, ne, ko se... Jaz sem zanim, če eno videl,
Fulluštno. Narkomanko. Ta bo šla deleč. Veš kaj fora, da oni dobijo zapor zaradi ponovljivosti. Veš, ko stalno kradejo za ja. Cash in ti, ko ukradeš uno 30, ti že uno greš za par let. Ja. Da si ukradil, ne vem, čokoladko in... Ampak, če je nekaj lučna narkomanka, točno veš, da se bo s prostitucijo ukvarjala. Ja, tu je pač najhitrejši vir dohodka. Ja. Ja. Se jaz bi se tako jaz bi se tudi, ne. Ja, sam pač za najem. Nimamo tega izgleda, ja. Mislim, ti bi se lahko s prostitucijo ukvarjal. Ne gre skozi, ne gre. Jaz iščem sugar mamo že 15 let. In ne. Kaj si ti fuken, edini način, da ti preživiš v prostituciji, če tebe en fuka, ne pa ti njega. Tu pa ne bi zmogel. Ne bi zmogel. Ne moram se toliko sprostiti, da bi šlo noter normalno. Ja. Drl bi se ko žival. Se morali bi mu pa to bi več nare dobro, ko mu bolj pašalo. Zaradi tega, ja, veš to. Sam pol to, moraš pol trenirati, ne? Ne bi vedel. Mama pa ljudi, ki lahko prašima. Tehnik. Tehnik. Moraš še kaj znati za ta naziv, ne? Kome že ime? Andrej. Andrej? Ne, žalostno je to s temi prostitutkami, ampak neki mar je biti. Jaz imam na sumo enemu mojemu na seriji, da je high-end korba. Jaz sem mislil, da v bivšem fletu, ko sem živel, da je bila od spodi soseda v pritličju. Mi dva smo imeli ono staro korbo, se spomniš, ko smo bila nad kolbasarne. Ja. Jo, ona, kak je bila, to bi ima najstarejša prostitutka. Ke, to bi se pošel sam stiskati malo, sam ko veš, da se da bo primno neki. E, ki smo pogruntala, da je korba sam po posteline, ki je dala sušit, ki je bila sam tiger, leopard, zebra, to je korba, pa smo videli, da se dedih ne hodili. Nekaj starejša gospa, zelo taka elegantna, čez dani nisi videl, če po noci jih slišal. Zanimivo je bila. Ampak jaz imam pa v naselji ene, ki tudi sumim, da je v mojem naselji kar dosti teh prostitutk. jaz sem enkrat pozabil ključ in sem pozvonil. A po luni? Ja, in je mislil, da je prišla že stranka. A takrat bila zgrozda, da je bila. Ne, enkrat en tip prišel zgrozda, enkrat je bilo ime Slađana, ka, tako je bil, se je šel po grozdje. Slađana? Ne, druga vrata. Se jo pravi čujem. Ona je bila res genialna. Vidiš, koliko davka gre pa kle mimo, ne? Pizdo mater, ne, pa naj fukaj urit. Ja. Mi dva bi veš koga mrma enkrat povabiti sem? Enga, ki je dober računovadje. On je davčni svetovalec. Ja, ta od Janše, on je vrš, ti bi bil vesel. Sorry, da tako odkrito. A ni zanimivo, da desničari v Bosni odpirajo podjetja? Ja. Ne, in da desničari promovirajo izvoz slovenskih davkov tu. Ja. To je to domoljubje. Ja, dimo, jaz bi rad enkrat imel tega Ivana Simiča. Kako lahko, ja, gnar, čim bolj skrijemo. Pa ne, tu, sem da malo vidimo, kako se dela, kaj se odvisno, če bi on to hotel sploh povedati, ne. Ja. Se mi ne zdi tako šlo. Lahko pa gremo sam na eno kafe. Ja, to pa lahko, ne, tako ko hodimo s politike in se menimo, da pridejo in pol ne pridejo. A, kaj pa tu? Ne vem, koga misliš. Kaj bi imel vedno predsednico ali pa predsednika in premijeja ali pa premijerko, ko bo, da rečemo za vsako obdobje, da ga imamo v Femiči. Ne. Tudi če bo Jan, bo Janša enkrat, si veš, da bo pršel, ne? Ne. Si ne želiš Janša imeti? Ne. Starši bi te končno sprejeli. Ne, jaz se hočem politike izogibati, ker je. Dobro. Niti Žan Mahnič, ki je tvoj prijatelj med drugim. Matej Tonin? Ne, ajde, sam ne desiče. Tvoj bratranc? Ja, te je tvoj, ki imaš še bratranc. Ne, jaz se politike vedno izogibam. No, nasploh. Pa se mi smo smeti. Ne pridejo, zato, kamor spadajo. Zato. Naj se ne reciklirajo pred nama, ne. Ne, dajmo jih kompostirati do konca, ne. Ne, politika bi mogla biti, za moje pamet, tak, da te res mora neke ljudi svetovati. To bo večen problem politike, da oni, ki so sposobni za ta gnar, nav je šli noter, ne. Valda, če pre, mislim... Le, bomo realni, oni, ki... Si poliga drugače je, dobijo ful, ne, te sposobni. Ja, ampak to se je, kaj že, ta bil, ki je bil od zavarovalnice takrat, od vzajemne, je bil, ki je za predsednika kandidiral, je bil, kaj že, ni bil Gatner. Ne se spomnil priimka, ampak... Njemu so dali vdaji takrat, se rekli, vi pa imate na 5-6 tisoč evrov, je bilo 10 tisoč evrov plače. In je, pa lahko vi se povežete z normalnimi Slovenci, ne. In namest, da bi rekel,
ja, morat, jaz na visoki poziciji zahteva ta pa ta, kak bi rekel, te pa te zadeve, ta pa ta odrekanja, 270 ljudi, 300 ljudi je odvisnih od mene, od mojih odločitev, je to normalna plača za tako veliko podjetje in to je procent tega od tega. Ne vem, zato to začel, je začel trokirati. Ja, mislim, vse se mi ne zdi fair, da imam tako plače, a ne? Oh, wow. In je bilo tak, in je zgubil. In je, pač unika res dost zasluži, pa ko zna podjetje voditi, pa to, pa bi mora tudi dost državno, on ben šel za 3 ure delati, jebi ga, čeprav se to čuje kot visoka plača. To je plača, poleg ko oni te projekte si delijo, tam pol dobivajo. Se vem, ampak to je ta svinerija, ki se pot tam krade, ko noben noče biti jebeno odkrita, ne, da če bi vodi ti država fajn furat, model, predsednik v Amerike ima 450 ur plače. Samo? Ja. Koliko 450 jurjev? Ja. To res ni dosti. Veš, ja, dobro, samo vpliv je pa neverjeten. Vem, da vpliv, ampak veš, da bo nik še pokradil, stari. Mogu biti plačen ogromno. Ja, ja. Ma ne, ne, si vredi tako. Dej, znajdi se pol, če si sposoben, da radiš predsednik, pa si sposoben tudi, da kradeš. Pa tak, tak se podela, da vsak malo tam, malo tam, ja. Malo tam, malo ti manj jaz ti je, pa veš... Dej, bo šel za župana Luč, plis. Ne, ne, kur. Zakaj ne? Zato, ker nimam cajta. Pa kam, kam pa naredil? Ja, še, ma, še tale moram meter asfaltirati, super, ko me čakam, točno da pitvoda odnese. Točno tu, vsaj cesto, itak je nimaste, tako da... Ceste, malo me porihteni, mi smo... Kje, občino... kdaj, moraš iti s džipom gore? Ja, zdaj, ja, ja no. Prej je bilo stari, opa, opa. Ja, zdaj nova realnost, ne razmišlji o lučah nekoč. Ja, zdaj kao, kao zdaj... Danes je nov dan, luče niso več to, kar so bile. Ben noče, ben mi šel se županom, kuli stari. Kjeri članki je bil, zdaj, ko je ta pizdarja v Palestini, kaj že pislo, če Gaza preživi. A ja, če... Ne, če Gaza obstane, ne bo nikoli več tako, kot je bilo. Aha, in če ne obstane, tudi ne bo več tako, kot je bilo. Fak, kjeri novinar je. Kjeri, pesnik. Ja, isto v lučah, nikoli več ne bo tako, kot ja, je bilo. Ja, sem pa noben z zmaji ne leti, pa z kalašnike, stari, kak je, kak the fuck. Por vsej opremi, por vsej antiraketni maščite je... Se modeli prišli z fucking padali pa z motori bencinskim čez. Ne zazna, ne, je tako je, low profile, da ni v sistemu. To je nuar, to je nuar, to, to man, tako mi smrdi, da ni, kak to niso miren nobenih podatkov, da se v to naredilo, pa vsem sranje, ki ga, ko ne imajo najboljše obveščevalne službe pa vse, ja. Je pa sranje. To, tam se... Tam se ne okončalo nikoli to sranje. Ne, se bo, ko bo prav uničili in izredili. Ko bo ena stran ja. Izginila, ja. To je grozno, da umirajo ljudi na pune. Mislim, zafrkali so po drugi svetovni ta, kaj je OZN, ko so dali tam... Ja, Angleži, ki radi ravne črte ja, više in... Ja, slabo, ampak ok, le. A si upaš toliko špekulirati, da rečeš, da je bila druga svetovna vojna narejena, sem zato, da so lahko tu naredili... Ne, to ni bilo narejeno. To je bilo kar hard, a? Pa tudi da, si tak, da si tak, nerealne, taka teorija zarote, da imaš. Ne, a to maj kjer, da je bil sam zaradi tega delati. To... Zihr. Če sem jaz pomislil, vem, da je eden še bolj fuknjen, je to isto pomislil. Mislim. Angleče se zajebali velik sveta, stari. Tam Pakistan pa Indije se kregate samo zaradi njih že 70-80 let. Pa sej, kaj ni Jemen, Oman isto, niso, kaj si bil dol. Vedno daj manjšino na oblast in se jebite. Ne? In ja, to se deje po celom svetu. Američani delajo, da je isto in je srajne. Ne? In to, da se... se lej, mudžahadin se ustvarili... kaj že tetele, Hamas ustvarjen iz druge strani, tudi vedno se nekdo vtika, in se gnar obrača, kjer je nafta, je gnar, je pa jeba, ljudje pa nafukaj stari, des pa ti predstavljaj, sem se tam predstavljaj, tudi ljudje, ki so bili temu, kaj da fakt kot prvo res živiš preveč lagodno življenje, da rečeš, jaz grem pa žurat, rejvat, se drogirat, ob meju s Palestino, to veš, da nizdih, in da si ti na šmrkan pa na x-ih in kar nekaj, nekje leti prot meni. In nisi zvezde, ampak so fucking bombe, stari moj, kaj ti laufaš. Ne znam se predstaviti feelinga, da si ti na x-e in mrš laufa za življenje, ne. Ker te je prej sred tišalo, zdaj ti še trikrat bolj pizda. Grozno, grozno.
Koga bi pa ti ustrelil, če bi ga lahko? Ne vem, ustrelil bi raje kakšno šalo, a smo že proti koncu. Gašpar, kje boš preživel to soboto in vikend? Kaj rad delaš za vikend? Ne, saj te nič delati, Jago. Super, hvala za to. Jago boš. A ne, veš kaj, a gremo v Kostanj, daj gremo v Kostanj. Gremo v Kostanj, podite v Kostanj z nami, dragi gledalci in gledalke. To so bili Femiči Samasta res najboljša. Pridite nas pogledati na predstave. Ja, dejte, prosim, pa kupite merch, pa dejte PayPal, pa naročite se, ne? Na YouTube kanal, ker nam ful pomaga, ful dobro nam gre, subscribe gor. Pa še nekaj, dejte ljudem povedati za nas, ne, da mo... Ja, pa dejte nas označiti na Instagramu in podcast in najo dva posebi in delit, ker se tako širi še link, če se da, res vam bomo zelo hvaležni. Gre nam vedno bolje, vedno rajši tudi delamo in lej, toliko let že delamo za džabe, dejte nam vsaj na ta način pomagati. Je tako. Jo. Oh, oh, Femiči, barara. Oh, oh, Sibibli, barara. Oh, oh, Femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.